in ogodec že začenjajo. Jureta še ni en zadržan. He's a shy boy. Glavnem, moramo postaviti ozvočenje, sprobati za harmonikarje, da bojo fajn lahko špilali, da se to vse pozna. Ja. Čuj, težavo imamo, ne? Jaz sem zgubil, čist. En kup enih kablov je, ne? Mi smo vse lepo priklopili, vse delamo tako moramo, ampak imamo tri fazen dok. No in Jure zna to preveriti, če je vrejo, ne? Jure to pa ni. Evo, vse stvari potekajo tako morajo. Tak, tonska vaja, daj nekaj zašpili. Tudi najboljšim se to zgodi, ali pa se to dogaja, ne? Naštima vse fajn zrihta in potem naloži staro sceno. Bravo, Jure! Tako da je treba vse še enkrat od začetka. No, z Andražem smo bila v strogi komisiji na tekmovanju Martino Godec. Ja. Z nama je bil še Mitja Marošek. Mitja Marošek. Kule ga lahko vidite tele. Odla slika. Bom ja. Določili smo zmagovalce. Bila je kar napeta bitka, no. Čestitke. Absolutno. Pa smolim, ne. Čestitke absolutno zmagovalcu Gašperju. Zmagovalcu prve kategorije Jakobu, druge kategorije Tini. Tretji kategoriji žal ni bilo nobenega. In četrti kategoriji gospodu Mohoriču, ki prihaja iz Idrije, gospod je star 70 let. In pa zmagovalki občinstva Ani. Jej! Sam zaradi nas sta prišla, ne? Iz Gorenjske, bravo, svaka čast. Je neč pevi, pa še pa špilimo malo, no? Tako smo zaključili Martinov Godec. Med prijatelji. Klateži foreve. Bravo. Fešta se je zaključila, mi pospravimo, pa gremo spati. Med prijatelji. Nahmej smo kamer, da snima. Tiko je. Učenec in učitelj! Prej v komisiji, zdaj si pa navaden delavec. Tako. Takšno je kruto življenje glasbenikov. Welcome to the club. Ej, sam je lepo zložim, veš? Pred je. Ne glede na to, da ni hišnika. Inštrumente pospravimo, pa gremo spat. Mi smo napostavljali smreke per Marjano, a ne, pardon, smreka žišto in mi smo na Likov. Likov, tako. Likov. Gregi Likov, to pomeni kujkonči, ne? Aha. Kje je za Marjan? Ajde, za uriski. Zdravje! Veš, včeraj je organiziral, danes pa pije. Vriskaj! Marja, vriskaj! Suči, Marja, suči! Vriski je tako manjan. Ne gre. Ne, ne reči.
Evo ga, red je vedno pas pripet, zdaj pa šibamo v Ljubljano, gremo na Golica TV, še preden gremo pa na TV, pa tole. Ja, tudi tankat je treba. Ker pije. Zdaj pa smo že na poti, avtoček je poln. Evo, zdaj pa res, gremo na Golico, imamo prav eno fajno novico. Leto, ta riba. Na Golici danes povemo, da drugo leto klace že. Obeležujemo 10. jubilej, 10. leto ustvarjanja, špilanja. Ob tej priliki bomo klace že naredili prav lep koncert, velik koncert. In smo prispeli v Ljubljano in sedaj gremo noter na klepet v Golica studio. Gremo na klepet s Klaudijo. Ding dong. Trojka. Evo ga, lep pozdrav še tule z te strani. S Klaudijo danes čekamo tukaj na TV Golica in seveda povemo marsikatero zanimivo novico, tako da spremljajte naš vlog pa socialna omrežja, kajti drugo leto imamo mi kaj? Veliki koncert v Vojniku. To, si čul? Evo. Bravo. Ja. Kot ste lahko ugotovili, so še eni s posebnim imenom, namreč Klateži. Lep pozdrav, Klaudija, in seveda gledalci. Danes se bomo seveda res osredotočili na vaš glavni dogodek, ki ga pripravljate v mesecu januar. Leto ste si zadali večjo dvorano, še več glasbenih presenečenj, še več stvari, ki se bodo dogajale na vašem koncertu, čeprav so ljudje že vajeni koncertov v Klateži, ne? Zdaj četrti koncert, se pravi drugo leto, samo na začetku leta, 26. januarja, ga prirejamo ob naši jubilejni 10. obletnici. Lahko to povem, da smo lokacijo predstavili, nismo več v Novi cerkvi, kajti čez leta smo opazili, da je dvorana malo premajhna, tako da smo se 2-3 km pomahnili proti Vojniku in seveda smo v telovadnici osnovne šole Vojnik. Ej, fajn bote, adio. Čau. Še majčko sem dobil. Golica. To je to. Adio.